Živijo, danes bomo pa naredili nekaj za naše stopalo in gležen. Tako da bomo delali torej vaje za stopalo in gležen. Jaz pripravim mojo uro, tako da bomo približno se držali ritma. In za začetek kar malo si zmasiramo stopala. Primeš takole si gležen in lepo postopoma greš po centimeter. Krožaš in to si zdaj mi masiramo plantarno fascijo, to je zelo močno vezivno tkivo, ki povezuje peto vse do prstov na nogi. Ta plantarna fascija je zelo pomembna pri teku, kaj ti omogoča nam, da je stopalo mehko v bistvu v začetku dotika, ob zaključku dotika, ko se pa raztegnejo prsti nazaj, postane pa čvrsto in takrat moramo imeti seveda dobro oporo za odriv. Se pravi, mehko stopalo na začetku dotika, kjer hočemo blažiti in čvrsto na koncu odriva, ker da ne zgubljamo energijo. Fino. Dajmo še drugo nogo vzeti v svoje naročje in gremo lepo po malem. Takole gnetemo stopalo od pete, tukaj je ponavadi kritična točka, ampak mi hočemo še naprej. Stopala je dobro vzeti kdaj v roke. Odlično, lepo. Zdaj pa bomo delali krepilne vaje. Najprej prva vaja je, fino je, da se lahko držiš mogoče stene in dvignemo nogo, pete dvignemo in lepo z iztegnenim kolenom stojimo 45 sekund na obeh nogah. Prsti, ki so, jih ne tiščimo dol, ampak raje imamo rahlo, dvigujemo prste ves čas. Kar vztrajamo. Še 5 sekundic. Odlično. Naslednja vaja bo dvigovanje prstov. Pripravi in gremo. Dvigujemo prste, 45 sekundic. Okrepimo mišice na sprednji strani koleni. Torej, to so iztegovalke prstov na nogah. Na njih velikokrat pozabimo, so pa tudi pomembne za stabilnost gležnja. Bravo. Naslednja vaja bo pa s pokrčenim kolenom. Dvignemo peto v zrak in držimo. Zato, ker imamo pokrčena kolena, krepimo med drugim tudi predne stegenske mišice, raztezamo vezivno tkivo, ki gre iz mišic na koleno in pod kolenom, kar je dodatno korist. Hkrati pa, zato ker imamo pokrčeno koleno, krepimo predvsem mišico soleus, to je ta mišica, in fino raztezamo ahilovo tetivo. Trajamo še 10 sekundic. Če zgubiš malo ravnotežja, se primi stene. Še 4 sekunde, torej peta je dvignena. Odlično. Fino. Zdaj bomo pa izmenično dvigovali celo nogo, takole. In gremo. Dvigneš. To je tudi predna golenska mišica. Imenujemo jo tibialis anterior. Pri nekaterih se
uname, oteče in zelo boli v prednji, na sprednji strani golen, kar dvigujemo. Kje to boli? Tukaj boli. Tega nočemo, če imamo dovolj to mišico utrjeno, se ne, ni mikropoškodbic takih, ki bi povzročile otekline in je lažje. Tako da postopno navajanje na tek je tudi eden od načinov, da se tega ne, se nam ne zgodi to. Fino, 45 sekund smo to počeli, naredimo tole vajo, raztegnemo. Pri tej vaji torej raztegujemo mišice, ki smo jo krepili z dvigovanjem stopal. Prednjega dela stopal, kar držimo. Pa druga noga. Lepo. Raztegnemo zdaj še prste, takole. Gremo na koleno in raztegujemo prste, takole. Ob tem lahko napnemo zadnico, boke potiskamo naprej in še raztezamo tukaj. Prsti so naš fokus danes. Raztezamo v bistvu ravno tisto mišico, fascijo, tibialis, ne, plantarno fascijo. Lepo, pa zamenjamo stran. Napnemo boke, potisnemo boke naprej, čutimo razteg tukaj in lepo raztegujemo stopalo, stopalno vez. Odlično. Stojimo takole na obeh nogah in gremo na eno stran in na drugo. Držimo na drugo, kot da bi smučali. Prste tudi tukaj, tiščimo skozi rahlo navzgor. Mi smo na zunanjem strani in na notranji strani stopala, odvisno od noge. Druga stran, torej kolena imamo pokrčena, potisneš koleno noter in na drugo stran in stopalo se nam prilagodi. Odlično, naj stresemo in zdaj bomo delali dvige na prsti na eni nogi, zelo počasi, 45 sekund, ampak zelo počasi. Se dvignemo in spuščamo, dvigujemo in spuščamo. Z peto se dotaknemo tal, ampak nič več kot dotaknemo, ne damo teže na peto, samo dotaknemo se. Koleno je čisto iztegljeno na nogi, na kateri stojimo. Še 15 sekundic. Pri tem krepimo predvsem mišico gastrocnemius, to je ta višja mišica, tale mišica. Še 4 sekunde, ampak zaradi tega, ker mišica vleče, raztegujemo super ahilovo tetiva. Druga noga, malo počakamo in gremo. Se počasi dvignemo in spustimo. Ni treba, da se maksimalno dvigneš, tako da ti je prijetno. Tudi tukaj ne tiščiš prstov na stopala, ki jo imamo na tleh dol, ampak raje gor, tako da je osnovno teža na blazinicah stopala. Še 15 sekundic. Koleno je stegneno, držimo se stene, da imamo dober ravnotežni položaj in da lahko v miru se posvetimo krepitvi mišice. Še 3 sekunde. Bravo, super, malo stresamo. In zdaj pokrčimo takole prste. Zamenjamo. Zdaj pa s pokrčenim kolenom se dvigujemo, takole smo
tem položaju in samo držimo gor. Peto imamo dvigneno torej, koleno je pokrčeno in počakamo. 30 sekund bomo to počakali. Zdaj smo že na polovički. Mal nas trese. Verjamem, da nas vse trese. To pomeni, da se določene motorične enote vključujejo in izključujejo. Odlično. Pa druga noga. Krčmo in dvignemo peto. Če delamo dovolj redno te vaje, se zelo izboljšamo v stopalo in gležnju. Manj težav s peto, manj težav z ahilovo tetivo, manj težav s stopalno vezjo, plantarno fascijo. Torej, odlična stvar. Fino. Lepo. Če malo zatresemo. In stojimo na eni nogi. In lovimo ravnoteže. Na celem stopalu smo. In lovimo ravnoteže. Zdaj se pa ničesar ne prijemamo. Imamo roke kar ob boku. Torej ne na steni. In naš gležen poskrbi za in stopalo. Poskrbita za ravnoteže. Če si nočemo biti čist pri miru, hočeš zanalašč mal da težišče na ven, pa težišče na noter. Potem je pa to igrivo lovljenje ravnoteža. Še 5 sekundic. Odlično, pa kar na drugi nogi. Zanalašč mal pavc dvignemo in spustimo. Čvrsta zadnica, čvrsti boki. Bravo, bravo. Dobro nam gre. Takšne vaje in podobne predlagam, da delamo redno. Tisti, ki imate kaj težav z ahilovo tetivo, stopalno vezjo, delite to 3-krat na dan. Eno vajo, enkrat čez pol ure pa drugo vajo, naprimer. Da nam pride to kar v kri. Super, lepo. Se kar usedemo in se še enkrat pomasiramo naše stopalo. Pa gremo zdaj bolj v tem prednjem delu. Pa probamo tako, da s pavcema damo narazen. Evo. Narazen. Lepo. Fino, pa še druga stran, druga noga, objamemo svoje stopalo, ki ga cenimo, da nas lepo nosi in lepo narazen. Vlečemo narazen. Če imamo preozko obutev, prihaja pogosteje do težav z živci med temi stopalnimi kostmi. Kar zelo boli, zelo neprijetno, tako da imejmo dovolj široko obutev in tudi takole primimo naše stopalo in ga malo ponegujmo. Fino, lepo, se vidimo prihodnič. Čau, čau.